Dober dan, tukaj sva danes z Janom Krojcerjem in snemava naslednji stand-up intervju. Živjo. Živjo. Večino ljudi vprašam, kak je bil kje njihov prvi nastop in tudi mene zanima, če se spomneš ti svojega prvega nastopa. Ja, zelo dobro se ga spomnim. Bil je maja 2013 v Forster baru, mislim, da to ne obstaja več, to je zadi za Filofaxo. Bil je slab. A ti je že kdo rekel, da je bil dober prvi nastop? Ja, se je zlagal, zato ker... me zanima, kdo ti je to rekel, ker prvi nastop je... Mogoče, če misliš, da je dober, boš kmalo ugotovil, da je bil slab. Če ne boš ugotovil, da je bil slab, pol nisi spravega testa, da si lahko stand-up komik. Odlično. Si dejansko napisal kak material, ko se ti je zdaj tako slučajno uporabil, da bi ga recimo še zdaj uporabljal, ali je bil kar tako na prvo žogo vse povedano v mikrofon? Ja, mislim, nekaj malega recimo proti koncu je delovalo, ne, sem dobil nek odziv in to je bilo the best, ni bilo zdaj čista tišina, ne, ampak verjetno je bil res slab. Takrat valjda si vesel, da si preživel prvi nastop, ne, ker meni je bilo glavno tisto, da vidim, a jaz to zmorem in ugotovil sem, da lej, preživel sem, kaj, folk se je malo nasmejal na koncu, dobil sem aplaus, ne morem verjeti in jaz to moram še delati. Hudo, hudo. Zdaj dosti nastopaš, pa tudi izjemno veliko pišeš, da ne bom slučajno pozabil. Si en izmed bolj pridnih piscev, kako si se dejansko lotil pisanja materijala tako sistematično, kot ga pišeš zdaj? Enostavno videl sem, da če hočem to delati profesionalno, je to edini način. Veliko ljudi se je v bistvu ujamili v to pas, da naredijo nekaj 20 minut materijala in vidijo, da deluje in pol nočejo iti nazaj spet na, kako bi rekel, back to the roots, takrat, ko v bistvu nima še nič. In enostavno moraš vsakič znova, moraš iti nazaj na štart in ja, v bistvu to je skozi en tak struggle. In dejansko ugotovil sem, da pač, če hočem to delati profesionalno, se moram nekako sprijazniti s tem, da bom ene dva meseca bom pisal na polno in pol bom začel neki skup zlagati in na začetku bo slabo in pol bom če dalje boljši in pol, ko bom zapakiral to v eno skupno celoto, moram spet iti nazaj. Hodo, koliko ur recimo na teden pišeš, tako okvirno čist? Dobro vprašanje. Jaz cele dneve pišem, se mi zdi. Ne nujno sem za stand-up. Skos nekaj pišem. Lizanj sem razmišljal, jaz se zbudim, jaz nekaj napišem. Pol pišem za Jureta Godlerja, stvari, ki jih on govori, jih jaz napišem v bistvu. Pišem za sebe na Godlerjo, pišem stand-up in tako da bolj ali manj se skos vrti moj dan, moj poprečen dan se vrti bolj ali manj okrog pisanja, tako da ne moram ti dati enega pametnega odgovora, koliko dejansko je tega, ne. Lahko bi rekel, da 8 ur na dan delam, ampak se veš, kako je v službi, v redni službi. Se vem, ti imaš bolj tako službo, ki ni lih 9 to 5 job, ne, ampak a lahko kjer prav zares reči, da dela 8 ur? Ne, mogoče, ampak niti ne. Ja. Ne vem, recimo te ljudje, kakor so prodajalci v štarcunah, te že vejo, da delajo 8 ur. Hecam se. A pišeš na računalnik ali pišeš na papir? Funny story. Oboje v bistvu. Ampak na prvem stageu imam eno tako beležnico, tako kot imaš ti na mizi. Ne vem, a se to vidi v kadru, mislim, da ne. Ja, točno tako zgleda sem, da moja je rdeča. In tam not si napišem, kak je take domislice. Če vidim, da mogoče je kje not v tej ideji in kaj smešnega si jaz na hitr zabeležim. In to je bolj ali manj kot en tak naslov nečesa. In to vedno pišem na roko in z velikimi tiskanimi črkami. Vse ostalo pa pišem na računalnik, ker jaz tako zelo, zelo grdo pišem, da v bistvu tam se trudim. Če bi kdo mojo beležko dobil v roki, bi mislil, da so to neka bluzenja enega osnovnošolca. Niti ne po vsebini, ampak po obliki, ne. Super, super. Koliko kulijo uporabiš na leto, tako okvirno?
Zelo velik, ampak večino zato, ker jih zgubim, ne zato, ker bi jih porabil do konca. Ja, enostavno tega pisanja na roko ni spet tako dost, ne, ker to je bolj ali manj, sam takrat, ko dobim na vdih, nekaj napišem v beleženco, da ne pozabim. Ampak to je bolj ali manj, ok, to-do lista, to iz tega, to not je joke, iz tega nekaj napiš, ampak šele potem, ko se usedeš za računalnik. In pol vsak dan, ko pišem, praktično prvo zagrabim beležko, vidim, a imam še kaj v beležki. Če se le da, je niti ne zagrabim, zato ker mi je všeč ta ideja, da imam še vedno nekaj na strani, tako da mogoče mi je bolj všeč to, da se enostavno usedem za računalnik in začnem pisati in ne vem točno, kam bom šel, v kjero smer. Ko pa res doživim un blok, potem pa vzamem tisto beležko in začnem pisati tist, kar sem enkrat prej mislil, da bo smešno. Ampak vse ostalo je bolj ali manj drill. Videl sem, da sem v bistvu bežal od neke redne službe, ampak zdaj delam še več kot pa v redni službi, se mi zdi. Hudo. Podoben stil pisanja ima Jerry Seinfeld. A uporabljaš morda tudi diktafon kdaj? Ne. Zelo, zelo redko. Pravzaprav, samo v enem primeru uporabljam diktafon. Če recimo, da se pripravljam za večer mnogo materijala in je zaradi ene ali druge stvari nisem mogel napisati, oziroma nisem se mogel pripravljati to, kolikor bi se rad, se mogoče enkrat posnamem, tako da čim bolj prepričljivo berem, kot da sem na odru in poslušam mogoče enkrat na poti, na nastop to. Drugače pa, ne vem, nekako, jaz sem ful bolj pisni človek, se mi zdi. Ne bi bil to prav način, kako bi si zapomnil nove fore. Kdaj improviziraš na odru? Ja, veliko krat, ampak zelo v specifičnih okoliščinah. No. Moram imeti stvari ali čist pod kontrolo, ali pa sploh ne pod kontrolo. Dva ekstrema sta, takrat bom improviziral. Zdaj, veliko krat, ko delam zdaj solo show, ko dobro vem, kako priti nazaj na uno špuro, kjer pač hočeš biti, in še posebej, če dobro gre, če je res, da je res dobro, pol bom šel na, ne vem, par minutne izlete nekam nazaj, mislim, nekam ven iz teh okverjev in pol prijem nazaj. In to mi je dosti zabavno, zato ker te zadeve, ki so improvizirane in ko folk ve, da so improvizirane, so ponavadi res dobro sprejetene. Ker improviziraš o stvareh, ki so tu in zdaj in to je vedno zelo smešno za ljudi, oziroma vsaj cenijo, če že ni toliko smešno, ne? Cenijo, da si ti to opazil in da si to govoriš na odru. Omenil si ravno kar tvoj šov, Pušenje v dolini Šentflorjanski. Koliko časa si recimo sestavljal ta zdaj cel šov? Koliko časa recimo, a je to pol leta bilo, a je bilo to 20 let materijala, mislim od 2013 naprej? Ja, nekak je, material je od, pravzaprav gre za best of, ne. Se pravi, vse, kar je delovalo od 2013 dalje, čeprav mislim, da od 2013 res ni nobene šale več not. Tiste prve pol ure, ko napišeš, se moraš hitro znebiti, se mi zdi. Tako da od nekak je to zbirka nekih best of s poudarkom bolj na zadnjem letu oziroma zadnjih dveh letih. Se pravi, ne morem ti dati enega zelo specifičnega odgovora, koliko časa je to nastajalo. Če te pa zanima, koliko časa je pol nastajalo, da ko sem videl, da imam dovolj materijala, je pa to recimo ene dva meseca, da sem skup vrgo in da sem v smislu to z neko rdečo nitjo in dal naslov in je to to. Super. Se pravi, to ta šov, ne? Koliko recimo ponovitev je imel zdaj ta šov že? Zdaj se me bo doba. Okvirna številka. Ni prav visoka, mislim, da se okrog 10-12 mogoče vrtim zdaj. Ampak to je čisto po pričakovanjih, ne? Sej, če hočeš šov prodati, moraš praktično biti znana faca odprej. Ta šov sem naredil bolj ali manj samo zato, da se postavim na zemljevid slovenske komedije in to je to. Nisem pa pričakoval nekega presežka in tudi ne mislim, da bom iz tega kakršenkoli presežek naredil. Mogoče pa drugi šov, evo. Mislim, to je kakor, da bi bend prvo komad, ko bi ga naredil oziroma prvo demo posnetek postal hit, ne? To je One in a Million, ne?
ampak zelo, zelo realen možakar, moram reči. Postavil na zemljevid, mislim, se itak dela že za Godlerja. Ne? Kaj pa so recimo tvoji dolgoročni cilji? Kje se vidiš čez 10 let recimo? Jaz ne vem, kje se vidim jutri. Smo pozabili plačati najemnino? Ne, nismo. Lih včeraj sem jo plačal, tako da en mesec, če imam to pod kontrolo, en mesec, če ne bom klošar. Tako da, ne vem, jaz imam tak občutek. Moraš vedeti, da sem jaz prišel iz enega takega okolja, kjer jaz sem imel dejansko po vseh kriterijih zelo dobro službo, vse na papirju, nedoločen čas, v redu plača, vse uno, zgvantan možakar, ki gre, ki zgleda, da ve, kaj dela, pa nima pojma, kaj dela v lajfu. Ampak tako, na zuni je zgledalo, tako da je vse to. In zdaj, da imam priložnost, da delam te stvari, ki me res zanimajo, da, da lahko sediva tu na praktično delovni dan in pijem pivo na mizi in se druživa tu. Mene to res neprecenljivo in uživam v vsakem momentu tega. In imam bolj tak attitude do tega, dokler bo trajalo, bo trajalo. Ampak, ko da mi en del sebe gori, model, se veš, da to ne bo trajalo. Le, ti si zdaj, ti imaš tako nerealno življenje zdaj trenutno, da pač veš, da to ne more trajati. Ampak kar traja. Mislim, zdaj že tretje leto delam to praktično profesionalno in smo se malo pobrali iz teh začetnih krčov. Ne? Tako da neki očitno delam pravno. Sem pa nič izmed tega ne jemljem za samoumevno. Mislim, da ti zato težko rečem, kje se vidim, zato ker že tu, kjer sem, mi je bilo neprestavljivo še par let nazaj. Sem izjemno si discipliniran pisec. Ljudje, ki imajo toliko letne izkušnje, kot ti ponavadi nastopajo na open micih. Ti še vedno nosiš material, ga preskušaš in nastopaš po Sloveniji, delaš za Godlerja, imaš narbaš še 100,000 drugih projektov, kakor so sam nekje v oblaki še za enkrat, ampak tvoja pot bo šla ne bo samo zgar. V glavnem, zdaj sem malo za filozofiro, se upravičujem. Lahko odprlo Matejeve zvezde, zdaj ko Denja ni več, nekaj bi prerokoval, veš, kje me vidiš, pogovor na oddaj. Z YouTubeom si začel, le. Mogoče, če ti ne veš, kam pelati ta kanal naprej za vseh 8 subscriberjev, mogoče je to do način, ne vem. A 8 subscriberjev, da je pojma? Ne vem, niti jaz, ampak ugotavljam, sorry, če sem kjer ga spustil, mogoče je že 9. Ali pa če si jih pomnožil. ne, ta zgodba, kakor se tukaj gremo, je, da malo predstavimo slovensko sceno in hkrati dodamo kak na svet tistem, kakor si recimo ima aspiracije, da bi postal stand-up komik želje, ali pa je na začetku poti. In se pravi, ti si povedal zdaj, da v bistvu ful delaš, vzživaš v tem, ampak na začetku. Koliko težko ti je bilo generirati material? Pa, veš kaj, na začetku niti ni toliko težko generirati material, ker mislim, da vsak preden se odloči, da boš stopil na odr, ima neke ideje, kaj je smešno in kaj ne. In te ideje boš valjda pograbil in jih probil na odr in ugotovil, da pač so za nič. Od tu naprej se začne ta pravo delo. Ne? Zanimivo, da kaj je tvoj cilj tega kanala v tem trenutku. In potem si dobil mene za sogovornika, ko sem mogoče znan po tem, da sem brutalno iskren in mogoče to ni najbolj spodbudno za... Ampak ne, kurc, veš kaj, točno tako bom povedal, kakor je. Če je to za nadebudne stand-up komike, ej, to je fucking jeba. Ni niti približno tako, kakor zgleda. Ful bolj zajebano je, ful bolj depresivno, ful bolj osamljeno in ful bolj čudno. Sam živiš za une par minut, ko si na odro in včasih se to niti ne splača. Ustanite v šoli, reč. Odlično, hvala, da si tukaj povedal iskreno. Zakaj misliš, da je iskrenost negativna stvar? Vse ne mislim, da je negativna stvar. Sam mislim, da ljudje niso včasih pripravljeni konzumerati, da včasih vprašaš, a veš tisto, kot je ženska vpraša, če ima veliko rit. Ja, veš, kam grem s tem, ne? Ja. Lahko si iskren, pa ne boš fukal še nekaj cajta. lahko pa malo bolj zaviješ zadevo v eno tako formo, kot jo ona pričakuje.
Ampak stand-up to ni. Stand-up gradi na iskrenosti. Če nisi iskren na odru, nimaš nič, se mi zdi. Mislim, ta iskrenost je po moje zelo pomembna tudi zato, ker mislim, brutalna iskrenost. Kako boš napredoval, ne? Recimo, to se lahko na hit pogovorijo. Opazil sem, ko prideš iz nastopa, tudi če ni bil glih dober set. Ostali komiki, ful dober set, to meni gre na živce. Za tep? Meni gre to absolutno na živce. Zato, ker veš, da ali, dve opcije sta. Ali niso iskreni s tabo, ali pa ne znajo oceniti stand-upa, kar je mogoče še hujiš. Ja. Ne vem, kaj je dejansko hujiš. Ne? Ampak v nobenem primeru to ni nekaj, kar bi rad v tistem trenutku slišal. A se recimo takrat, ko začneš pisati zdaj nov material, pa ga prvič sprobaš, se bolj veseliš negativne reakcije publike ali pozitivne reakcije publike? Ma, bi se lagal, če bi rekel negativne reakcije, ne? Normalno. Itak, da delaš za pozitivno reakcijo. En izmed najboljših občutkov, ki jih lahko imaš, je, ko prvič stopiš na oder z novim materialom in vidiš, da gre ful dober skos. Sicer... To je idealno. Vedno, tudi v dobrem nastopu najdeš slabe stvari večinoma, zato ker to je nekak point, ko greš na open mic. Zato jaz še vedno hodim na open mic. Ne? Eni komiki so jih prerasli, se mi zdi. Ampak jaz nisem en izmed njih. Mislim, to je tisto, kar me vedno znova nekak počge in mi da potrditev, da se napravi poti, ko probam nove stvari in vidim, da delujejo. In tudi, če vidim, da ne delujejo, se mi zdi, da sem še vedno nekak na realnih, trdnih tleh obkrožen z ljudmi, ki pač mogoče niso še na taki ravni, da bi se lahko preživljali s tema. Ne? In, mogoče je to tako, kot da bi šel malo pomagati v eno zavetišče za brezdomce in se bi zavedal, koliko blizu si, da ti postaneš ta model. In nekak ti da nek kik verit, se mi zdi. Negativne reakcije, to se mislim, da je recimo dobro za to, da se spet lotiš pisanja. Mislim, meni je pisati, kako je pa tebi, recimo uživaš med tem, ko pišeš, ali kdaj tudi trpiš? Večino časa trpim v bistvu. To je bolj ali manj en dolg grind, zato da dobiš pol malo zadovoljstva. Redko kdaj napišem nekaj tako, da sem, fuck, to bo res dobro. In tudi, če dobim ta občutek, ni nujno, da se na odru potrdi. Včasih je pa lih obratno. Napišem nekaj, kar mislim, da je pač tako, da je sam men smešno in da to nikakor ne bo delovalo. In pol vidim, da ne sam, da deluje, ampak deluje zelo dobro. In ne vem, to je ko da nikoli ne veš, kaj boš dobil dejansko. Lahko dobiš počasi, postopoma malo občutek, pa se veš, če dalje več v tej obrti, ne, in imaš izkušnje iz odra, imaš tako in drugačno publiko. Ampak še vedno je en velik del tega nepredvidljivega not in to je tist, kar me dejansko privlači not. V začetku tedna si bil na open micu in testiral si kar nekaj lep konc mnoga materiala, seveda si nastopil kot headliner, ne? Te je kaj prijelo, recimo, a si kaj popravil na tem zadnjem nastopu, oziroma, ko si prišel domov, si pogledal, a si kaj popravil material ali si ga ohranil tako, kar je? Nisem ga še popravil, ampak sem pogledal včeraj ta nastop in itak vem, da bo velik popravkov potrebnih. Predvsem delivery, pač jaz imam en problem, mislim, se verjetno ima večina komikov isti problem. Jaz znam, mislim, da znam pisati, sem usvojil to formo in znam pisati dosti brez balasta in vse tako, kot mora biti na pač po en neki formuli, ki jo sicer menjavam, da ni predvidljiva, ampak ko prijem na odr prvič z materialom, je še vedno nimam v spomino na tak način, da bi lahko povedal brez balasta. Se pravi, ves balast, ki ga dam not, je nastal na odro in ta balast delim na dve stvari, ali kako bi rekel temo. Recimo, en balast je tak, ok, to gre ful slabo in jaz se hočem ven potegniti s tem, da neke ad hoc stvari upletam not, ki
lahko ne vodijo nikamor. In to je res slabo. Balast, ki sem ga imel pa zdaj na tem zadnjem nastopu, je pa to, da sem videl, videl sem, da me pač ful sprejemajo in sem v bistvu probal še boljš narediti na samem odru, kot da sem se odločil, da bom mal pisal na odru. Včasih se dobro izteče to, velikokrat se ne. In zdaj sem, ene panče sem dobil, ki jih bom dodal, ene par stvari bom enostavno črtal, ker pač ni bilo cool. Ker je to namenjen tudi mlajšim komikom, si omenil balast, pa recepti za pisanje. A si pripravljen kaj deliti to z njimi? Se čist preprosto. Najdeš čim... V bistvu, ekonomija besed je ful pomembna. Ne? Z drugimi besedami, pridi do smešnega dela in pridi hitro. Čim manj dolgovezenja, to moraš bam, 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 bam. In če že dolgoveziš, bod prepričan, da je na koncu res močen punč. Če lahko ti mogoče 40 sekund govoriš brez smeha, če bo naslednje 20 sekund folk crkal od smeha. Ne? Moraš sam tehtati, a je uredno bildati tok daleč, a boš pol nekak, a bo malo razočarani, a veš, a jih malo rajcaš in pol jih ne boš pofukal na koncu, ali pa bo uredno čakati. Sicer pa, to je bolj ali manj to, get to the funny and get quickly. Čak, kaj že Shakespeare je to rekel, ne, brevity is soul of wit. Brevity is wit, ne, bi lahko bilo. In malo zakomplicira. No, dobro, pač slab joke. Balast, recepti, a si, mislim, a bi saj povedal ta rule of three, ne, to doskrat se uporablja v komediji, pa recimo da pravilo o treh, ali kako bi temu rekli v slovenščini. Ja, mislim, pravilo, jaz nimam posebej rad pravil, ampak če se že vprašal za to, ideja tega rule of three je, da vzpostaviš nek ritem. V bistvu v komediji gre večinoma za nek ritem in tri je nekako najmanjša številka, da lahko ritem vzpostaviš. Se pravi, nekaj ponoviš, rečeš prvič, folk ne ve, kam gre s tem. Rečeš drugič, oziroma daš nek drug primer, je že, aha, nekaj se vzpostavlja in pol ta tretjič, ko že ima folk pričakovanja, kaj bo, ti spremeniš to in dostaviš punch. To je bolj ali manj ideja v zadi za rule of three. Super. Ja, pogovarja se že kar nekaj časa, ampak mislim 20 minut cirka. Vidim, da imaš ful veliko zapovedati. A bi še nadaljevala? Ali... Še ovala bi sem vse. Super. Ja, super. A greva na en sklop, kukar je malo da zaideva še drugam. V stand-up komediji se uporablja izjemno veliko angleških besed. Setup, punch, recimo joke, beat, set, MC-ostvo je tudi ne, master of ceremonies. A imaš morebiti kako ustrezen slovenski izraz, za kjer ga koli izmed teh pojmov? Mislim, da so že bili poskusi v preteklosti, da to malo poslovenimo. Ampak mene v bistvu niti ne čudi, da nimamo slovenskih izrazov. To ni ta forma neka pristna slovenska, kako bi rekel, če bi mi bili neki pioneri na tem področju, verjamem, da bi vsi uporabljali slovenske besede za to, ampak sej niti ni to edino področje, ne. Računalništvo, fotografija, marsikaj, nekako vedno malo caplamo z jezikom zadi, zato ker se more realnosti prilagajati, ne. In mogoče niti ni, sej lahko narediš argument, da smo mi tisti, ki bi mogli uporabljati te neke slovenske besede, ker kdo jih bo, če ne stroka, kako bi temu rekel, to jebe, ne? Ja, mislim, lahko bi najdel kakje bolj slovenske ustreznice, stand-up malo težko, komedija, vsi mislim, da so to že probavali, že ful na začetku komikaze, kako bi to zdaj rekli po slovensko, mislim, da so imeli stoječi komik in to je dosti, ne vem, ne sliši se prav. Mogoče, če bi vsi začeli to uporabljati, bi bilo tako, a ja, stoječi komik, normalno. Ampak pol imaš problem, ko pride en človek, ki ne more stati, recimo. Smo že imeli kakaj invalide, not, ne, in pol je, no, mogoče setup za njegov foro, ne.
Ampak, ja, punch, le, jaz bi temu rekel kar udarec, ne, se to je to, bolj ali manj. Setup je nastavek, udarec, to bi šlo, joke, šala, bit mi je mogoče malo, bit je, bi jaz kar pusto bit, ker pač, kaj bi bilo, delček o tem, rutina, se to je dosti slovenska, set je že tudi dosti slovensko. Tako da, ne vem, jaz nimam neke ful velike potrebe po tem, da bi neki po Slovenijo to našo, naš stand-up, mogoče je celo prepozno za to. Super. V meni si prej šalo, recimo, če to še enkrat ima v očeh tudi te kakje zunanje populacije oziroma mlade, ne? Kaj pa je razlika med šalo in vicem? Pa, to je preprosto. Vic je un, ko ti ga pove človek, ki sloni za šankom in pije svojo peto pivo na tri podlage. In te potrepla po rameno in ti reče, to moraš pa uporabiti, to je smešno, ne? In tega nikoli ne uporabiš, zato ker to ni forma za na oder, ne? Šala je pa nekaj, kar pač mi delamo, ne? Mislim, med drugim. Lahko bi rekel, da je šala mogoče celo nadpomen k temu, da je vic en del šale, vsaj tako jaz razumem. Ampak sigurno ni vic to, kar mi delamo na odru, ne? Mislim, eni delajo. Nikoli dobri. Večkrat sem govoril z ljudmi tudi, kako prepisuje, tudi prej sem že malo govorila o tem prepisovanju materiala, ne? In ko sem poslušal, sem gotovo, da to je ena ful zanimiva beseda. Prepisovanje materiala, lahko ljudje mislijo, da mi to iz slovenskih novic vice prepisujemo. Ne? V bistvu, kako ti mislim, prepisovanje materiala je, da obračaš svoje joke. Ne? To je treba povedati. Rewriting, ja. Kako recimo ti... Ponovno pisanje materiala, ne? Nekaj takega. Ponovno pisanje. To je, mislim, da je zelo pomemben del. Kako imaš odnos do ljudi, ki prevajajo šale oziroma bite, ali pa jih kradejo? A to je resno vprašanje. O ja. Mislim, ne vem, če obstaja oseba na slovenski sceni, ki bolj sovraži to kot jaz. Nekaj časa sva imela z Markom Žerjalom, sva imela prav take globoke debate okrog točno te tematike in mislim, da sva midva neka taka uradna policaja postala oziroma neuradna policaja za te zadeve. In jaz, mislim, v preteklosti sem jaz bil pripravljen iti do komika in mu reči, model, to si spizdo, zakaj to delaš? Mečeš slabo luč na vse nas, ni to, kar delamo. Imel sem tudi nemalo nekih takih kratkih stikov z določenimi ljudmi, ki to počnejo, ampak nekako sem se kar počutil, da nekdo more spregovoriti o tem, ne? Ker boljš, da mi to sami med sabo zrihtamo, kot pa, to si zdaj tako slišalo, kot da tako zrihtamo. Jaz, pasto se, jaz sem kung fu treniral. Se vidite te mišice pa to. Ja, v glavnem, boljš, da mi tako sami med sabo to zrihtamo, ko pa da začne splošna publika. Ne, to je od enega komika, ki ga poznam in ne govori slovensko. Kako to, da se je tebi ista zadeva zgodila? Sam da on reče njega, ti rečeš pa če fur, kako to, ne štekam. Ja, teh primerov je dožalost kar nekaj v Sloveniji. Mogoče spet ni toliko, kakor imaš ti občutek, ker si zdaj bližje, ne, temo. Mislim, da gre celo na boljš, ne, ker je nekaj res, ne. Ne sam, da komiki vemo, oni sami vejo in ne vem, če lahko ti to delaš prav s srcem dolgo, da si sposojaš material lepo rečeno od drugih in nekako gradiš svojo kariero na laži. Vse smo že imeli v preteklosti, ne bom v imenih, ampak smo že imeli recimo enega izmed pionirjev slovenskega stand-upa, ki je praktično celega Eddieja Murphyja prevedel in z njim potoval po Sloveniji in na koncu se je pač malo izpel, zato ker pač ironija tega je, da če prepisuješ, ti dejansko ne znaš pisati materiala.
In če ne znaš pisati materijala, nimaš nič. In ja, ko je prišel cajt, da bi mogel kaj napisati, ni znal nič napisati in pol si na nastopni open micerja, ki je dejansko začel šele zdaj nastopati, s tem, da imaš za sabo 100 nastopov, recimo, dobro plačanih, zato ker je profesionalc pisal te fore, ti znaš pa slučajno njegov jezik. Ja, ja. Recimo v Ameriki sem dosti spremljal teh prepisovalcev, kakor tudi v Sloveniji sem recimo videl že primer, ko dva komika prijeta z isto idejo. Ampak nekrat ne hodite drugo drugemu zelo, ker itak si individualist, mislim individuum in svoje poglede pišeš te stvari naprej. A se ti je kdaj zgodil, da si sebe ujel, naredbar si spremljal do stand-upa in kako šalo, ko jo imaš v podzavesti, rečeš, o, to sem se pa jaz spomnil in pa ugotoviš, da v bistvu si od nekaj slišal pred 5 leti. Ja, v bistvu se mi je. Še ne tako dolgo nazaj se mi je zgodilo, da sem nezavedno ukradel, enostavno sem ponotranjal šalo, ki sem jo, zelo verjetno sem jo mogel nekje slišati, čeprav takrat, ko mi je bilo to obelodanjeno, sem nekako, se mi ni zdelo, da sem jaz to že slišal, ampak je bilo preveč podobno, da sem, ja, dejansko Alešo Novako sem spizdo en joke o tem, kako so, da bi lahko une trgovke v Hofro, ko tako hitijo, da so bile ful dobre v tem tapkanju v osnovni šoli. Mislim, en punchline je bil isti. Ful drugačna zgodba, ampak ne vem, ali pa je bil to nek tak primer nekega usporednega razmišljanja. Ampak na koncu je meni dosti vseeno. Jaz sem pač sam pri sebi videl, da tega ne moram delati, zato ker vsak, ki je videl njega in bo videl mene s tem, bo mislil, da je on men spizdo ali pa jaz nemo. Ne? In še huž bi bilo, da bi folk mislil, da je on meni spizdo. Ker je, absolutno je on napisal prej to foro. In isto sva imela z Klemnom Mauhlerem, sva imela, to je pa obratno, ti sem pa 100% jaz prej napisal, ker jaz imam eno to navado, da imam za vsak nastop napisano točno, kaj sem delal in kje in kdaj in vse. Se pravi, vse imam črno na belem, imam tudi en tak master dokument, kjer imam vse šale, ko sem nekdarkoli napisal, shranjene in pač, ko sem videl, da delava šalo z isto premiso, obema se je zdelo smešno, da debele otroke zdravijo na debelem rtiču. In sva ugotovila, da sva prebrala isto novico in on je 14 dni za mano naredil ta joke prvič, jaz pa 14 dni prej, ne. In spet, sam premisa je ista, vsak ga zelo po svoje naredi, ampak mali medijski prostor, novice so iste in včasih dobiš kako isto idejo in no, to pa jaz mu nisem rekel, da naj neha to delati in mu tudi ne bi, ne. In niti on ni rekel, da bo nehal delati, ker sva itak videla, noben mu spizdo, to je to. Se mi je pa enkrat zgodilo, en izmed prvih jokov, na katerega sem res bil ponosen, se mi je pa zgodilo, da mi je potem ena stanovska kolegica mi je poslala en klip, kjer je dejansko ista premisa obdelana spet na drugačen način. In to je bil res prvi joke, na katerega sem bil res ponosen. In premisa je bila ta, da zdelo se mi je zanimivo, da koliko so, mislim, v zvezah je bil joke, ne, kako so veze težke in da so toliko zajebane, da če ne verjameš, koliko so zajebane, poglej, toliko so zajebane, da se je ločil še Stephen Hawking. In pol začnem malo razglabljati, koliko je to bizarno, da se je on ločil. Ne? Nič ne more sam delati, nič, ampak tudi on je na eni točki ugotovil, pizdarija, te babe imam poln kurac, veš. In pol, del tega je še bil to, da sem povedal s tem njegovim robotskim glasom in to. In ja, se pravi, joke je vedno, ampak res vedno, ful dobro deloval. Imel je en point, s katerim se je lahko občinstvo poistovetilo, ampak jaz sem na eni točki ugotovil, da je nekaj podobnega že obstaja na drugačen način in jaz vem, da tega nisem nikoli videl. Nikoli. Sem pa gledal, mislim, on, Stephen Hawking je bil meni vedno zanimiv model in sem dosti sem v njem poznal
In pač iz tega sem izhajal, ampak zgleda nisem imel toliko unikatne misli, kot sem mislil takrat. In takrat naprej, ko sem videl ta joke, sem rekel, ok, jaz sem zaključil s tem. Zelo džentlmensko so te tri zgodbe, ki si zdaj delil. Mislim, svaka čas, ne, veliko ljudi bi drugače odreagirali. Na hit povejo še, kaj ti ljudi lahko najdejo, recimo, imaš kako spletno stran, malo podatkov o te tvoji prisotnosti še na spletu. Ja, jankreutzer.com, trikrat dvojni ve prej. Kreutzer je zajeban priimek, K-R-E-U-Z-R. To je moja spletna stran. Nič kaj pametnega ni sicer gor, razen datumov, ki me lahko vidite. Drugač imam Facebook stran, ki jo imam zelo z muko. Instagram, ki ga imam še bolj z muko. Jaz nisem ta model, ki skozi nekaj posta. Čist preveč. To je samo ono, distrakcija od tega, kar dejansko delaš. Mislim, da je to tudi tvoja distrakcija, veš. Model se je odločil, da bo zdaj čez poletje to delo, namesto da bi pisal material. ampak ja. The best. Ja, super. Najlepša hvala, da sem bil lahko tukaj pretep na tvojem čudovitem balkoni. In se vidimo čez terasa, dobro. Da. Balkon, kot da sem nek klošar, nekaj se. To je ful boljše, veš, terasa. Zadi so rože, ki crkujejo, nič nimam pod kontrolo, verjetno naslednji mesec se moram seliti iz tega fleta. V glavnem, tako na zadnji nitki se držim in ne vem, a bo držala, ali bom spustil. Petek gledat njegove predstave, Jan, hvala ti. Hvala tebi.